te novodobne igračke so več to. Stari, to je skoraj kamurilsko orodje. Kaj boš takim s to kvetom? Ja, ja, ne, želodec. Pride. Je klitoralni, vaginalni, pa analni. Pol imaš pa v nožnici še A točko, pa je lahko tudi orgazem A točke, ali pa je lahko tudi orgazem bradavič, orgazem celega telesa, orgazem v spanju, orgazem v telovadu. Pač orgazem lažje doživiš, če imaš obute nogavice. Ja, lažje. Ja, ja. Tisti dnevi v mesecu. Ojla, spet smo nazaj in sicer v bistvu naprej. Naprej smo, nismo nazaj. Ja, dobro. Ana, da še kaj predstavila? Ja, Lara, kdo si? Jaz sem Lara, živjo. Danes imamo eno temo, ko se jaz ful veselim in imamo eno gostjo pri nas in sicer z nami je Lucija iz Sveta užitka. Dobrodošla. Dobrodošla. Ej, Lara, kaj je danes tema? Danes je tema orgazmi. Ali en. Ali orgazem, no. Ali pa več dva, ja. Pa ne, kaj več orgazmi, ja. Gremo na... Ali nisko, da je kao ženska 11 različnih orgazmov? Ko? A je to res? Jaz sem včer pa brala za dva. Odvisno. Jaz sem... Točno to, pač, meni se ne strinja s tem, zato je, ker vsaka raziskava malo drugače to šteje, tako da... Ok. Kukr. Odvisno, koga vprašaš. Okay. Daj bomo šli še po številkah, pa teh, koliko jih je. Mene včasno benga. Najbrž nisi edina, no. Ja, tudi o tem bomo nekaj rekli. Dajmo reči, da si en tak stručko na tem področju, oziroma imaš zelo velik izkušen. Zdaj ne vem, če ga... Znanja. Znanja. Ja, hodla polnega. Hodla sem reči izkušen, ker pač v smislu se pogovarja z ljudmi, mar si kaj povejo. Mislim, pač podučena je, no, ali je to v redu. Tako. Pa mogoče jaz bi začela s tem čist... dan se dejansko punce o tem pogovarjamo. Mislim, ne dan zdaj, ampak tudi nasplošno v družbi se pogovarjamo o tem. A se ti zdi, da je to en preskok v primerjavi z včasih, k ženskam ni bilo dovoljeno govoriti o tem? V bistvu je bilo tudi umazano, če so doživele, bilo je vse, pač seks, spolnost je bila za moške užitek, za ženske je bilo pa neko nujno zlo, zato da so pol rodile. No. Da sem zdaj lepo zajela nekak package. Ja, absolutno. Se mi zdi, da smo daleč prišli, ampak še vse ne toliko, kar bi si je želela. Glih, to je problem današnje družbe, da še zmer velik žensk ne zna uživati v spolnosti ali pa ne vejo, če so doživele orgazme in tako naprej. Glih zaradi tega, ker tudi v medijih pač spolnost ni za ženske enako predstavljena kot za moške. To, da moški masturbira, to je čist navaden, gremo se smejati, to je butt of every joke. To, da pa ženska masturbira, je pa že tako, oh my god. In potem ženske niti ne upajo priznati, da masturbirajo in tako naprej. Tako da se premikamo na boljše. Veliko je tudi ta serija Seks v mestu naredila za to, ampak nismo pa še tam, no. Definitivno nismo, ja, to jaz vem zaradi kakšnih mojih frendic. Ja, ampak smo pa že prišli dosti delat. Smo pa res bolj delač, kot smo bili 20, 30, to pa 10 let nazaj. Gremo v pravo smer, ja. Absolutno. Barbi, ti upaš povejati? Tako, ker random, da si, ne vem, frendicam, da si doživela orgazem ali pa si masturbirala. Kaj, mi s frendicam se pogovarjamo vse. Mi gremo v anale, dobesedno. Tako, vse, od A do Ž, rašlenimo, seciramo, vse je v nulo. Tako da, valjda. Čakujemo frendicam. A poznaš kaj roka, da ne upa? Mislim, ali pa je ne prijatelj pogovoriti? Ja, seveda. Tako je ponad sem poslušala, pa se smeškala, ne, mi smo pa ful govorile, ne, ona pa nič vseb ni povedala, ampak kaj češ, ne moraš siti človeka, ne, če. Vse si jake vprašal, pa je bila vedno tako, ja, politically correct, a veš, ona ni neki ful upala. Mi smo pa, jaz sem itak slovela kot Samantha, a ne, so v mestu. To vedno. Tako, gozbovorna, mislim, ja, ja. Vedno govorila. Oralno si slovela kot Samantha. Glejo, vse je Samantha. V mladih letih, a ne, mladih samskih divjih letih, ja. Tako da meni to ni bilo noben tabu, meni je to bilo vedno tako, a z frendicom se... Z veseljem sem se pogovarjala o teh temah. Saj, valjda, tudi če se pogovarjaš, se lahko naučiš kaj novega. Ja, itak, to je to. Pač kje pa, če ne s frendicami, največ, ker so itak v istem kukr ti, ali pa na istem kukr ti, pa pač šeraš izkušnje. Ja, točno to. Tako da, ja. Lucija, ta da big O, ne? Koliko bi ti rekla, ker se pogovarjaš s puncami, ženskami, predvsem, ne, da je dejansko pomemben? Oziroma, ne vem, meni je seks, mi je čisto, nam rekla vse, ampak mi je čisto okay, če ga ni na koncu zame. Ne vem pa, a to vela za vse, oziroma koliko je pomemben, koliko tle špila glava, kaj te pravijo?
fulje odvisno. Pač, če ga nikoli ni, je problem. Okay. Če ne upaš niti sama raziskovati, če ti niti sama sabo ne pride, je že spet en drug velik problem, pač, da si ne upaš niti toliko sprosti, da si ne upaš raziskovati. Velika to niti ni pač problem od te osebe, ampak je vzgoja veliko lahko na to vpliva, pa vera, pa pač nasplošno družina, pa prijatelji in tako, oziroma pač temu, kar si izpostavljen. In lahko ful hitro dobiš kakšne blokade v glavi, ki se jih sploh ne zavedaš in potem ti je to tako, te je sram ali pa pač ti sploh ne bo. Jaz sem ful zagovornik tega, da pač orgazem ni glavni cilj seksa ali pa tudi masturbacije ne nujno. Bolj je pomembno, da znaš uživati v celem procesu. Zato je, ker ful velikrat potem pozabimo na to, kar se trenutno dogaja in se osredotočimo sam na to, ali nam bo prišlo, ali nam ne bo. In pol je lih ta paradoks, da ti glih zaradi tega pol ne pride, ker se toliko skoncentriraš na to, kdaj mi bo prišlo, pol se, če si s partnerjem, se pol sekiraš, jo, zakaj že tako dolgo traja, pa zdaj bom mislil, da je nekaj narobe, pa in potem ti sploh ne bo prišlo že sam zaradi tega, ker se pa sprostiš, pa uživaš v momentu, tako ti bo pa tudi lažje prišlo, pa hitrejš prišlo, pa včasih sploh ni nič hudega, če ti ne pride, pač tako je, ne. Jaz bi rekel, da velik seksov v mojem življenju, ki bi rekel, da so bili najboljši, se niso nujno končali z orgazmom. I agree. Jaz verjam, ampak da, to je za tipe neki, mogoče, čist, mislim, a veš, tudi fantje nas spremljamo, to je za tipe tudi neki, kar jim ni čist jasen, ker pač pri njih se, če se ne konča, tako je neki narobe. Ja, ne? Mislim, nekaj ni vredo. In zdaj, ne govorim o teh tipih, ki jim je vseeno, a punci pride, ne? Ampak govorim o teh, ki jim pa je mara. Ne? In se dejansko oni tudi ful sekerajo, ker pač ne štekajo. Da je naredil zelo ali narobo. Ja, ne, ali pa ne vem, nimo prav, da, si, da je bilo ful v redu, da je bilo ful lepo in da na koncu je on zadovoljen, ti pa ne. In se dejansko se sekerajo. Ja, še tebe dokončal. Ja, dokončal in pol je tako, da je... Pol ne šteka, da je čist v redu. Ja. Pa je dol. Ja, ja, mene je dost, kad vprašal, si zihar, da imaš dost. In sem bilo, no, ja, meni je bilo super. Jaz sem top, jaz sem porihtana. Top, ne res. Ja, se verjamem, se zato vprašam, ne, kolikrat se zgodi, da mislim, a je tipom to jasen? Ja, če jim noben ne pove, jim ni, ne? Ali pa če se pač sami ne pozanimajo, jim tudi ni jasen. Pač to je spet ena taka stvar, o kateri si treba pač pogovoriti. To so fulni so take stvari, ki so samoumevne, a ne? To so stvari, o katerih se moraš s partnerjem pogovarjati in potem pač se lahko šteka. Zato, ker ima tudi vsak malo drugačen pogled, ker sem prepričana, da obstajajo ženske, ki pač si želijo vsakič doživeti orgazem in tudi s tem ni nič narobe. Pač čisto je odvisno, kako tep paše, ne? In to moraš potem skomunicirati s partnerjem in potem lahko skupaj odkrijeta, pač kaj za vaju deluje, ker vsak ima neke posebne svoje želje, preference in če tega ne skomuniciraš, pol ne bo noben od vaju nikoli zadovoljen. Ja, valjda, komunikacija je ključ zmeri. Ja. Ej, koliko so pa ti procenti neki, koliko tipov doživi na koncu? Nisi ti imela nek članek ali dejansko ful zanimiv? ful dobro vprašanje. Fun fact o meni, jaz si ful slabo številke zapomnim, tako da vse, kar sem prebrala več kaj en teden nazaj s številkami, je košo. Ja, to ampak, so je pa tako, da moški pač večino časa doživi orgazem in pri masturbaciji in pri seksu. Mislim, da več kot 90% bi skoraj rekla. Okay. Medtem, ko ženske pač manj. Ampak pač so pa tudi moški, ki ne doživijo vedno orgazma. Ne? In to je čisto normalno. Pač jaz tudi poznam pač moške, ki ne doživijo vedno orgazma in mi je pač to čisto cool. Se pač ne obremenjujejo s tem, zato je, ker so tako, pač bo pa drugič. Ne? Okay. Ženski procent je ful manjši. Ja. Koliko približen manjši? Pač temu se reče orgasm gap. Glih in je v bistvu vezan na to, delali so raziskavo, kako pogosto ženske, ki seksajo z moškimi, doživijo orgazem, ženske, ki seksajo z ženskami, pa ženske, ki seksajo z moškimi in ženskami, in isto za moške, ki seksajo z ženskami in tako naprej. In ženske, ki seksajo z moškimi, v primerjavi z vsemi ostalimi, najmanj procentualno doživljajo orgazme. Zanimivo. Medtem, ko pa ženske, ki seksajo z ženskami, veliko bolj pogosto doživljajo orgazme. Še vse pa procentualno manj, kot kar moški, ki seksajo z ženskami. Upam, da ni to zdaj ful preveč zakomplicirano. Po mojem najboljšem video najdete uno statistiko, ki je to ful lepo. Mislim, da je bilo 60%. Meni se sicer zdelo tudi to velik odstotek. Za ženske. Da vedno, čak 60% da vedno doživijo. Da, ne, da 90% moški večino cajta, doživi in 60% žensk. Okay. Meni se zdelo veliko, ker pač jaz jih precej poznam, ka ne. Ali pa ka ne vejo. Ja, jaz tudi. Cija, kako veš? Ja. Ja. Je... Če te ti popraša, Barbie, okay, čakaj, boš povedala. Barbie, če te mora ti poprašati, a ti je prišlo. Kaj to za te pomeni? Če on tebe sprašuje, a ti je prišlo. Kaj je tvoj odgovor ponavad? Če te mora vprašati. Ja, pač da ima feeling, da mi ni, ne? Da sem pač tam ležim kak lada in ne dam nobenega izraza iz sebe inače. A je vprašal tip? Ja.
Ja, tudi ja. Ja, a pa kaj je bil pa ponavad odgovor? Sam, jaz moram pa se povedati iskreno, da meni res, res redko pride. Tako, zdaj, če sem res čisto iskrena, pač sam, če sem jaz na vrhu ali pa če sem sama. Da pač me moj obdeluje, mi ni prišlo po moje petkrat vse skupne. To sem prebrala drugač lih včeraj, ko sem se o tem poučevala na internetu, da je najboljša poza za doživeti orgazem pri ženski, da si ti na vrhu. Ja, to in veliko. To je najlažje, ja. Pač tako pride. Ja. Jaz s tem nijem toliko problemov. Ponavadi kar zaključim z the big O, ampak se pa je tudi zgodilo, ja, da pač valj, da je vprašal, ne, če mi je prišlo, ker mogoče ni bilo tako očitno. In sem mogla pač prav razložiti, da ni vsak orgazem enak in da ne občutim vsakega orgazma zmeri enako. Pač čisto odvisno, kako si in ti postavljen in on postavljen in kakšna je energija med vama in tako naprej. In pač mogoče nisem zdaj dejala tako kakor prejšen dan ali pa prejšen teden, takih znakov ali pa takih občuti in je bilo on tako, a ti je spoh prišlo? In jaz tako, ja, ja, mi je, pač sem mu pol mogla prav razložiti, ja, danes je bilo pač malo drugače ali pa malo manj intenzivno. Ja. Pač ni bil pa, aha, okej. Okay. Tudi njim ne pride vedno isto. Ja, valjda. On je kar mislila, da je to kao uporničih, da ti tam kričiš in ne, pa delaš in grabaš od juhe. Trga se na 10 kosov. Pač, ni se treba, da je vedno. Sem loh, ampak ni pa nujno zdaj vedno to, ne? Ja, ja. Da, a ves. To si ful lepo povedala drugače. To pač je, kar sem opazila pri sebi, se ni, da bi zdaj ful se hudo poučila o tem razen, kar sem včer šla prebrati. Ne, ampak že to, pač dobra observacija, pač, da si to sama pri sebi pogotovila, ker pač je tako, ker je res tako, tako je. In ne? Ja. Pač pol misli, o, kaj pa če nekaj narobe, ne vem, ti mogoče ne pride toliko močno in si tako, o, shit, kaj če sem nekaj narobe delala ali pa nekaj narobe zmano. Kaj pa če sploh ni to bilo, ne? Ja, ja, pač glih to, ker jaz sem tudi bila tako, včasih sem mislila, pa kako lahko, ne vem, kar ne veš, da ti je prišlo, pa sem se pa spomnila, da jaz, ker sem začela pač odkrivati svoje telo in masturbirati, pač jaz sem bila na začetku tako, ko sem slišala o teh orgazmih, kako je to dober, sem mislila, pa če je to, to je to kar neki. Ja, ja, a ne. Po mojem in jaz sem bila pol tako, jaz sem se malo gaslightala, jaz sem tako, meso ni prišlo, pač to ni to neki več, mora biti še od tega. Ja, ja, ja. Ampak ja. Je pač to bilo to, sam ni bilo toliko intenzivno še in potem mi je tako, potem sem razmišljala pač, kako ne potem moj partner, ja, mi je prišel, ali ne, če še jaz na začetku nisem vedela, da mi je prihajal, kam je začel prihajati, a ne. In je težko pa tudi razložiti, pač ja, kakšen je občutek orgazma. Tako, gledano čist striktno iz biološkega vidika, pač ponovat, če doživiš klitoralni, pa lahko tudi vaginalni. Katere tri imamo najbolj pogosto? Ja, je klitoralni, vaginalni, oziroma v orgazem G točke, pa analni. Ma, pol imaš pa v nožnici še A točko, pa je lahko tudi orgazem A točke, ali pa je lahko tudi orgazem, joj, kaj že, ta materničnega vratu lahko doživiš, pa lahko doživiš orgazem bradavičko, orgazem celega telesa, orgazem v spanju, orgazem v telovadbo, v lenih različnih orgazmov. Fantje, poslušte, pa probajte saj eno kljukco tle. Ja. Veliki erogenih con na telesa. Veliki erogenih con, ja, in eni lahko si samo pač, eni se lahko sploh ne rabi dotikati, samo pač ležijo in si pač z mislimi se lahko pripeljajo do orgazma. V tantri, ampak fulje tega. Da se, tako da, da se velik stvari. Sploh nekaj sem presunila. Kako vejo, da so doživeli? Ja. Kako vejo, da so doživeli? Ja, ker je na začetku manj intenzivno lahko ali pa drugač, vsakeč drugače, ne? Načeloma se začnejo mišice, nožnice se začnejo krčati tako ful hitro, kar utripajo in je tako nezavedno, pač, oziroma pač ne nadziraš tega, pač ne nadzorovan, no krčenje mišic. To je ponovati se čuti orgazem, ampak ni pa nujno, ne? Pa tudi če doživiš orgazem bradavičko, se bo drugače čutil, kot če doživiš orgazem klitorisa in tako naprej. Tako da jaz še nisem doživela orgazem bradavičko, tako da I wouldn't know. Yeah. Ampak sem pa brala o pač, prigodah žensk, mislim, pač izpovedih žensk so in je pač ful zanimivo, tako da... Jaz sem včeraj prebrala drugač, da je nek generalen občutek, kada gre en tak top val topline čez tvoje telo, ali pa kakšne vibracije čez tvoje telo, tako da se malo potreseš, to sem prebrala. Prebrala, da ti raj povej, kako ti to čutiš, kaj ga prebrala. Prebrala sem jaz pod marskero. Podobno. Ja, sem se našla v tem, približen podobno. A ja, okej. Okay. Ja, pa pač to, kar je rekla Lucija, isto, ja, krčenje te stene materničnega vratu. Nožnice. Nožnice, to. Mm-hmm. Tako da ja, to. Jaz včasih barve vidim, tik prej mi pride se mi ful barva, eno barvo se mi naredi, tako vse tako v eni barvi, ali tako ful neka modra, ali pa bela, ali pa ne. A res? Zaprtimi očmi, ali odprtimi? Jaz sem drugač mi gre na zauro, ne vem, to moroče, jaz sem doživljam orgazme. Res, to se isto neki blešči, pa okej, bom pozorna. Bo tudi jaz zdaj pozorna. Če bo tudi jaz zdaj vidim ponovat tako vijolično rdečo. Razen zdaj spet, ne, imaš tudi ženske, ki pač ful težko doživi orgazem, ampak tukaj ne bom rekla, da vedno, ampak zelo velikrat so
drugi problemi še, ki so mentalni. Ker pač večina orgazma je v glavi. To je tako, če ti v glavi nimaš pošlihtanih stvari, ti ne bo kar tako prišlo. Pač imaš vedno imaš izjeme, pač tako ful ne rada posplošujem stvari, ker čist vedno imaš posod neke izjeme. Ampak nasplošno, če pač se ti pod stresom zaradi, ne vem, službe ali pa imaš otroke doma, ki ti cel dan skakali po glavi ali pa moraš pospraviti tisto ali pa razmišljaš, kaj boš naslednji dan skuhala za kosilo, pač to je vse, kar vpliva na orgazem in se ne možeš toliko sprostiti in pač tle se začne orgazem, pač v glavi in moraš imeti tle stvari pošlih. Pa če se sekiraš recimo za to, kako zveniš ali pa kako zgledaš sploh med samim dejanjem, a ne? Ampak jaz to poskušam, ne vem, vsakemu svojemu partnerju sem poskušala to dopovedati, zakaj sem vprašala, v bistvu, ne vem, sem vprašala, a je lahko seks brez orgazma na koncu za punco boljši kot ne, neki, glih to je. Lahko je ful dober dan, pa skose mal neki kurta, pa neki ne vem, a veš pa je. In potem pride do seksa in njemu pride pred tabo. Po možnosti tudi zato, ker je bil on narajcen in meni je bil ti seks, ker je bilo ful se je dogajalo, ful dober. In v bistvu tudi to, da sem videla njega, kako uživa, je bilo men top. In nisem rabila in ta seks ima tako odleje na poziciji. In potem pa pride dan, tako si rekla, otroc, pa služba, pa sikajo, pa neki, pa ful težak dan, pa ni rabo on sikat. Pa bom rekla, fizično tudi potem ga lahko doživiš v tistih, ne vem, par minutah. Ampak se ne more primerjati, sploh pa to, če je pa slab dan, pa v bistvu to bolj narediš zaradi, nam reka, zaradi njega, ker to bi krivico delala, zaradi tobe, ampak ti ni čist, mater vola, da je že vem, predno začnem, da vem, da ne bo. Ja, ne? Ja, jaz tudi vem. Vem, da, če je pač, uno, če glava ne dela tako, kot more, ali pa je sto stvari v njej. Ja. Celo, to sem tudi prebrala, no. Ne, okej, okay, da ti nekaj štiri svojih brani. To vpliva, no, tudi recimo preglasna glasba v zadnji med tem, če imaš recimo muziko naštimano in da ti pač to gre na živce, ker je prenaglas, ali pa en komad, ki ti je uno, nekaj bo že konc, da pač tudi to lahko vpliva na to, ti bo prišlo ali ti ne bo prišlo. Tako da, ful je enih stvari. In meni tudi recimo, jaz vem po sebi že samo odločitev za, se pravi, da bi šla jaz v postlo, če imam jaz stvari za narest. Ne bom sploh napaljena v tistem trenutku. Jaz moram najprej porihtati, to, ker bom jaz se tam se narediti, pa lahko. Zdaj, ker mi sploh mi ni in sploh se bom izmikala. In po mojem isto z orgazmom pač. Če imaš nekaj v glavi, da te skozi neki žre in to, valjda ti ne prišlo, ker imaš druge glavo. To je fula razlika, ni med fanti pa puncami. Koliko je pri nas, pa ne pri vseh, spet ne bomo poslušali, ampak koliko je pri večini pri nas tle? Veš, ponavadi je tako, tip te samo zagleda nago, ko prideš iz potuša, pa je že v glavi. Ja? A veš, ti pa, jaz pa ga zagledam nazga, pa če nisem v mudu, tist dan je bilo tako, mu rečem, pet se obleč, ko so šprehlado. Razumeš, ja. Čist druga scena. On ima dve glave, veš, pa pol ja. Ta druga, ne. Ne, da, mislim pa ja. Prazna. A dela ena ali pa druga, veš. Ne, ona je polna, mora biti prazna. Ej, Barbie, da mi povej ti, mislim, fejkanje orgazmu. Kukrat si zafejkala od svojega začetka spolne aktivnosti do današnjega dne, kukrat bi, mislim, si? Ne, sem ja, nisem štela valjda, ne? A pa bi rekla tako na eno roko, na dve? Da bi rekla. Ja, pa ena desetka, mislim, sem na dve roke zihar, ja. Pa sem? No, mislim, vsaj tokrat. A ja, vsaj. Ja, ja, in več, ne? Ja, sem seveda nekdaj, ko pač vidiš, da... Ne vem, ali mu hočeš ustrešiti fantu, a ne, da vidiš, da je ful dobro vse štime, pa hočeš ustrešiti in pa vada za fejker, zato da vse skup izpade tako perfect, ne. Ja. To je recimo, ali pa kdaj pa samo uno, da čim prej konc, ne recimo. Ja, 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 ja. Ajde, ja, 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 ful me je prišlo, unoraj. Najboljši seks bil. Oni tak ne ve, oni tak vas vesel. Super si bil, kjer žrebat, bravo. O, evo, gotovo. Ja, ampak kdaj zafejkate zato, ker vidite, ker njem ni ful dogaja, ker vidijo, da vam dogaja. A veš, ker potem, če hočeš, da je čim prej konc, če hočeš, to je to, če hočeš, da je čim prej konc, kdaj pa tudi, a veš, mal pofejkaš zato, ker ponavadi, ne vem, jaz sem imela take fante, da jim je ful dogajal, ful so bili oni zadovoljni, da so videli, da tudi meni. In potem, če se meni dal več, ali pa če sem prav vedla, it's not gonna work, ne, veš, tako, ko si reka, pa imaš bolj pripomoček, pa neki pa sama, ne, je bilo tako. In ko sem jaz zafejkala, je pa še njemu ful hiter, ker se je sprosto model, ki je videl, da je upravil klukco in je bilo konc, je bilo tako. Zajema, off the hook. Točno to, veš. A fejkajo punce, a kaj veš, ja, koliko se kaj pogovarjaš, koliko fejkajo? Ja, drugač, delala sem nekaj časa nazaj tist pool na Instagramu, pa sem mislila, da bo več, pa jih je... spet nam vedela po procentih, seveda več kot pol jih je pač, da so že kdaj fejkale, ampak tako kar velik procentih je pa rekel, da pač še niso nikoli. Tako da... Ja, jaz nisem, recimo, nikoli.
Jaz tudi ne. Ja, ampak oprosti se, ti si mač iz Planic prišla. Kaj je, no, ni res. Mislim, oprosti, koliko fantov si imela pred perotom? A? Koliko fantov si imela? Dva sem imela. A dva plus pero? Ne. A, ta. Ne, dva, ja, dva plus pero. Pa dobro, ma imela si priliko, dobro, pridna. Ja, no, vidiš. Ja, ne, sam po moje več mladih punc klin orgazem. Ja, ja, drugač, jaz po moje glede, zato, ker sem bila že malo starejša, ker sem začela seksati, pa ker sem začela resno seksati, in sem bila že toliko, no, toliko sem že vedela o sebi pa o užitku, da sem bila tako, ne bom jaz se zdaj tudi nekaj pač delala in pekala. To sem hotla reči, pač meni se tudi ne da zdaj pekati. Zaradi tega, veš, pač tako, ko si pa mlajši, je pa drugače, jaz čist tekam, pač, čist tekam vse razloge, da kaj kdo fejka in pač tako čist, pač ja, razumem, zakaj bi, sam jaz pa pač me bilo tako, pač povedala mu bom, da ni bilo in da je to to, sam jaz tako pred, men je šele z bivšim fantom prvi začel prihajati s tipom. Pač tako jaz prej meni z nobenim sploh ni prišlo in jaz sem bila tako, jaz sem vsem povedala, jaz sem tako, lej, mene bo prišlo, mene je čist dober, jaz bom pač, ko bom jaz samo je že opravila, pač jaz se hočem imeti fajn tukaj, pač potrudi se, da mi bo dober, jaz lahko uživam, pač ne bo mi pa prišlo. In pač jaz sem mi to skomunicirala in pa smo se šli. In polka mi je z bivšim prvič prišlo, sem kar tako, to je pa tudi zame možno, wow, kako dober. Zdaj dejansko mislila, da, nima, da nekaj časa, da nimaš, da si ena od tistih, ki ne doživi orgazma, ker so tudi eno nekaj govorijo, da multiple konstantno šopajo, a ne? Mislim, ne, vedela sem, da mi lahko pride, ko mi je itak pač sama sabo prišlo. Govorim s tipom. Ampak s tipom sem pa tako pač, bila, mislila sem si, glej, pač verjetno ta stimulacija, ki bi jo lahko tip nudi, pač zame ni dovolj. Ker vse so se, pač vse so se trudili, vse so bili tako, daj povej mi, kaj ti paše. Pa jaz nisem niti znala povedati, kaj mi paše, ne vem, a veš. Pač jaz sem potem začela ful raziskovati, pač potem, ko sem že seksala, že velikrat sem že seksala, ko sem jaz začela pol brati malo tem, pa se izobraževati in sem bila tako, pač jaz zaradi tega to delam zdaj, kar delam, ko sem odkrila, koliko enih stvari je še zavedati, ko ti jih nobene pove in pač, če se sam ne poglobiš v to in sam ne prebereš, pač ne boš vedel. In sem tako, pač to mora en povedati pač ljudem, pač v Sloveniji noben o tem ni govoril še takrat, pač bolj ka ne, a ne. V tujini imaš seksologe, ki imaš pohr, imaš na YouTube vsega možnega, a vse v angleščini. In sem tako, pač to mora v slovenščini en razlag, ker pač tega je toliko velik. In pa sem se pač le naučila in pa sem se z bivšim ful pogovarjala o tem, jaz sem se raziskovala in pa sem vse razlagala gor do levo desno in pa sem se skupaj naučila. In jaz sem znala pol povedati, skomunicirati stvari prej, jaz nisem znala pogovarjati, pač kdo te nauči, kako skomunicirati. Mislim, nekateri se nikoli ne pogovarjajo o tem, tudi to je problem. Absolutno. Pa veš, pa ni bilo tako, da sem imela partnerje, ki pač so bili tako, ki jim je bilo vse en zame ali pa ki se niso hoteli, pač so me sprašvali, ampak ne vem, ne vem, pač to, kar mi delaš, mi nikoli ne vem, kaj moraš spremeniti, da mi bo kul ne štega, veš, tako težko je, ful je težko. In pol, ko malo prebereš o različnih tehnikah in slišiš zgodbe in ko druge ženske, ne vem, na podcastih razlagajo, kako njim prihaja in kaj njim paše in pol se tako malo pobereš in si tako, mogoče bi pa to meni, pa dajmo to probati, pa dajmo probati. In pol eksperimentiraš in pol se zna zgoditi in pol si kar tako. Oh, lej to, se je izplačalo tole izobraževanje na internetu. Razbijati tabuje, pa se izobraževati. Ej, mogoče čisto ena stvar, mislim, ki sem se pač jaz pripravila mečka na tole debatico, je za punce in za fante mogoče en ful pomemben podatek, ki pač niso vsi tako odprto govorijo o tema, ne? Vlažnost oziroma ta vzburjenost. Veš, kaj pač v porničih vidiš preteče, hotla sem reči mrtva reka. Pač je reka. A veš, ne, tam svašta vidiš, a ne? Tudi ta vlažnost pa vzburjenost. Če sem jaz tebe prav razumela, ko sem gledala, to sploh ni nujno, da to ste vedela, sploh ne rabiš biti vlažen, pa si lahko ful vzburjen. Ne, nisem vedela. No, daj povej, prosim, Lucija razlož to. Hvala lepa, ker me je bilo tako, a ja, okej, okay, pomeni, da nisem nenormalna, že mi paše, pa sem potrebna, pa nisem vlažna. Ja, absolutno normalno. Okay. Na to lahko fulenih stvari vpliva, med drugim lahko tudi kontracepcija, pa hormoni, pač glede na to, kjer čas v mesecu je, to zelo veliko vpliva na vlažnost, pač med ovulacijo bo prej kar tekali iz tebe, kot ne vem, tik pred menstruacijo, recimo. Potem pa lahko tudi različna zdravila, tudi mentalno stanje, kako si pač ful eni stvari lahko vpliva. Stres lahko vpliva. Lahko pa pač samo si tak, pač tako, telo je tako narejeno. Ene ženske bojo ful hitrejš vlažne že nasplošno, ene pa pač manj. In to je čist nekaj normalnega in jaz tudi vsem tipom povem pač, glej, jaz sem tle lubrikant, nočni omar, jaz sabo to nosim, jaz, če grem na dopust, ga sabo prnesem. Ja. Mi nosimo lip glose, ti pa jaz lubrikante. Jaz sem lubrikante, jaz sem lubrikante, jaz sem lubrikante, jaz sem lubrikante, jaz sem to pa vso. Ja, jaz sem tudi lubrikante sabo. In ja, ne, pač je res. Pač, tako, noben še ni bil tako, pač na začetku im je tako, jo, pa se ne bomo tega rabil, ampak pa vidiš, pa tako tudi, če dol časa seksaš, pač, sorry, pač posušil se boš časom ali pa ne vem, če se pač ful dolgo krajcaš, whatever, pač vzameš tiš lubrikant, namažeš in si kar nov in je fajen in pač najslabša stvar pri seksu je to, da je nekaj na suho, pač in pač
če delaš na penisu neki in na vulvi in če skupaj združeš te stvari, lubrikant, to je najboljša stvar ever. Ja, pač, ne glede na to, imaš težave s suhostjo ali ne, pač malo tega dodaš. Se glih to je bilo, da je ženske imajo ene ful težave s tem in dejansko niso toliko vlažne, ne, in pol je lahko boleče ali pa ne, ampak to ne pomeni, da niso potrebne in da ne bi. Sem tako, pač tipi imajo to spet mogoče verjetno iz, ne, da moraš biti ful vlažna, pa da dela, ja, pač res ni nujno, ja, no, resno govorim, pač jaz tudi pač, ne, ni nujno, tako, sploh tako, kaj si rekla, pred menstruo. A to tudi starost na to vplivo? Ne, resno, ne, resno sprašuje, da jaz kot ne, tudi ne, pa Lari, ki nekaj teče tam spodi, kaj je to zdaj, tam okrojo že vse. Ne, ne, drugače dobro vprašanje, vem, da se to ne narobe slišala, ampak ja, nosečnost veliko na to vpliva, veliko žensk med nosečnostjo so ali ful mokre, ali pa ful niso mokre, pa pol, kar rodijo, so itak hormoni celi v kurcu, menopauza ful na to vpliva, pač med menopauzo imaš zelo veliko lahko suhoste probleme. To je že Lara si pa upa. Hecam se, no, love you. Da bi tako moker. Okay, jaz imam zdaj še dve vprašanji. Punce ful različno med sabo doživljamo orgazem. A ves zaspite potem, kaj konc, Barbie? A greš lahko spat? Če je to zvečer, greš lahko spat? Ne, za razliko tipov... Ne. Hvala. Ne, jaz pa toliko energije, pol. Ja. A ti zaspiš, a ti si knockout orgazem, ono, kad ti pride in pol si tako kot bebica. Včasih sem bila, ampak zdaj pa ne več toliko, ampak... A te zmatra? Mislim, je ta občutek lagodja in užitka in vsega, kako je... Ja, je mal, ne spet mogoče to kukr na začetku, ko sem začela, pa pol, ko sem ta prvič ugotovila, ha, to je pa orgazem, o, to je pa dober in pol pač... se ti večkrat tudi in je bilo res, je bil ta občutek lagodja in tega, o, zdaj bi sem zaspala. Zdaj pa pač, ja, mislim, ni, da se ne bom ustala pol sposle pa šla po tuš pa ne vem, ne, neki. Pač pol se itak razbudiš pa imaš pol drugi stvari še za početi, ampak lahko bi šla spati, komod bi zaspala. Ja, nekaj, jaz imam ful težave s timingom za seks. Zjutraj. Zakaj? Zvečer? Ja. Cel dan za tavo, če se to meni dogaja, zdaj z orgazmom, brez orgazmom, itak še dodatno, jaz pa lahko še Himalajo osvojim. Razumem, že sem toliko energije, ne morem zaspati. Ja, razumem, ja, ne morem zaspati. Enako. On tam, on se obrne, on tako je. Ta poteče, kot, gotovo. Ja. Kada si dobila zelenih energije. Tako, jaz pa da sem dobila poživilo v kri direkta, ne. Okay. Zjutraj, kaj pa reče, ani, daj zjutraj, ne. I'm not the morning person. Ja. Ja, zjutraj, kad se mi pa zgodi, je pa tako, wuhu, in potem, vzvedno je narobe, razumeš? Vedno je narobe. Tako da ne vem, ne, zato, kad... Meni je najboljš popovdan. Oh, Lara. Ne, se bova kar najdli, ja. Ljubi. Veš, vsaka drugač, ne? Ja, ampak, Lucija, je, ne? Ali. Ta je rekla, da tudi ne, da ima tudi energijo. Mislim, tudi imam energijo, ja, obvezno. Ful mi je zanimivo, ko vas je tok rekel, pač, da imate energijo potem, ker načeloma raziskave jih kažejo, da orgazem ful dobro vpliva na spanc in da te odsud. Ampak mene isto, jaz se isto zbudim, jaz sem pač tako, sploh če zvečer, sploh tako ležim v posli, ja. Sem uno, pač najprej mislim, oh, ko bom dobro spala, še tako tip mi reče, kao, ko boš zdaj dobro spala, pa je tako, ja, bom! Pa si kasova, nisi? Ne gre. Tako da ja, pa sem že bila tako, jaz moram zjutraj masturbirati, da bom imela energijo. Mislim, egat mi je rad, ali pa sem, da sem zjutraj vstod, zato ampak je bilo dobro. A to je namesto na šihca, na tako je. Skave, ja. Ja, pa jedan orgazem pomaga pri... A sprebrala? Ne, jaz. pri, se pravi, vpliva dober proti, kako ćem to formirati stavk, proti depresiji, mislim, da zmanjšuje depresijo, preprečuje raka prostate, recimo pri moških, pa pomaga pri obladovanju stresa, boljšem spancu in še nekaj, kar se ne spomnim. Kjera pisarka stari. Jaz pa ne vem, zakaj smo mi Lucijo sploh povali. Ja, kaj si to vse prebrala, naša. To je ta naša pridna punčka, ki je imela same petke v šoli in piflarka in naveš, ne, to dobiš. Drom. Ne hodila vprašati, sami se hodila, vidko si na ti piflarka. V osnovni ja, pol v srednji je šlo, že sem pratila pol malo bolj normalna. Daj mi sem povej, kada the fuck je z orgazmom pa štumfi z nogavicami. Ko? A to si zdaj od Nine tema vzela, kaj je hodila škupe pošla. Ne, orgazem in nogavice.
A ja, tako na ženski. Ja. Ne, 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 ne razumem. Ja, štumfi, štumfi. Ja, delala sem na raziskavo. Ja, okej, vem, da so štumfi. Ja. Dok ni. Nogavice. Ni trečem dok ni. Ja, no. Pač orgazem lažje doživiš, ja? Če imaš obute nogavice. Ja, lažje. Pa... Ja, ja. Mogoče kle problem. Naravno, ja, ne, tamo v nene se kupta, da ne, ne, fajn, da veš, da zihar. V mene štumfi to nofajo in so bilo, dej dol štumfe, drugače ne bova. No, daj. No, daj. No, daj. Ful ljudi med kot trnov, da so štumfi, gor, ja. Kog, no še štumfe med seksom, fuj. Kako jaz, ko štumfim, ne? Ne, ampak kaj fora? Ne, kaj fora? Kaj fora? Za kva? Drugač, samo ugotovil so, da štumfi pomagajo, da lažje doživiš orgazem. Nisem pa ugotovil točno zakaj. Teorija je, da zaradi tega, ker ti je bolj udobno, ker ti ne zebe v noge. Okay. Ampak drugač, pač, drugač res pismo, pač tako, veš, kaj si cel nak, noge te najprej začne zebe. Ja, res je. Najprej te zebe v šesa, v roke, v noge in pač, če imaš lepo noge, na toplem, v štumfkih, je to ena stvar manj, ki pač ti v glavi dela probleme in si tako konfi. In jaz sem to prevlala in sem bila tako, pač prej sem imela velika štumfe, gor zdaj imam pa zelo lažsko. Lara, ne rabaš ti pa menat, sem rečemo, da ti štumfe. Ja, tako je termo. Najbolj debele. Kava pomaga za orgazme, če prej kavo popiješ, to potem bolj intenzivni orgazmi. To sem testirala in prvič je bilo tako ful in sem bila tako, wow, it works. In pa sem te drugič, ker sem bila tako, pač ne moreš se zanašati naenkrat, a ne, ker smo znanstveniki pri tej hiši. Yeah. Pa te drugič je bilo pa tako navadno in sem bila tako, mogoče je bilo to plasivo ali kaj, jaz vem. Ampak potem pa nekala, tako da moram še kdaj testirati, sem zdaj nekaj pijek to kave. Ampak ja, no, probite, kava, kofein nasplošno pomaga. Tudi gledala sem na TikToku, ena bejba je nadila. Lara, te razume. En vibrator obstaja, ki mislim, da ga bomo zdaj mi dobili. Ki to gledaš? Reš, ampak, ampak mislim, da se dogovarjamo in je... mer orgazme. To se pravi tak rabbit vibrator je na tak način, se, a lahko pokažem? Ja, prosto. To je rabbit vibrator in je pač tle noter so taki senzori in potem se s tem samo zadovoljuješ in se na aplikacijo poveže in potem na aplikaciji lahko vidiš, koliko intenziven orgazem je bil. Koliko časa je trajal pred orgazmom, koliko časa je sam orgazem trajal, pa imaš pa tako take grafe, jaz rada take stvari gledam, reci tako, wow, dobro. In je bejba pač se stirala in je travo kadila in je potem masturbirala in je kofein pila in alkohol in je gleda, kako pol te različne stvari vplivajo na orgazem. Dej meni malo to. Tako da, hvala. A to je dobro, pa to? Už smo zmasirali. Da jaz smo zmasirali. Glasen, tako, slišiš? A tako, tako. Veš, kako je močen, že prej sem ga malo. Ne, to je res, lepo, sem se na vrat ga dej. Dejansko, ful paša. Mislim, govorim, da ja, obravno. Ampak, ej, dej še preden gremo na pripomočke, mogoče, jaz bi sem vprašala, kaj bi rekla, če čist malo še zresnem, ker moram nekaj... ker moram nekaj... Už, pridem. Je pa črn, ne? Barbie wants you go black. Black, you never go black. Black. Ti pa me je black. A ja pa še vedno je black. A so igračke nelojalna konkurenca? Ker zdaj tako, ne vem, a jih uporablja katera od vas, pač ti pa imaš, ne vem, zdaj pustimo te one night stande, to je druga scena, recimo partnerem, mi smo vse v vezi, ti imaš njega rad, tep je cool z njim, zdaj, a ti pride, ti ne pride, ampak če ti je cool z njim, zato ker imaš dotike, imaš poljube, imaš pač človeka imaš rad in potem je še to, ker imaš to bližino in ti dogaja, da njemu dogaja. Zdaj igračke pa imajo, ne vem, vzameš nek vibrator, imajo pa 4 jakosti, 3 stopne, 10 različnih vrst. Mislim, oprosti, njegov prijatelj, ki gre not in ven, se pač ne more primerjati z vsemi vibracijami in z vsemi efekti, ki jih lahko igračka nudi. A je malo nelojalna konkurenca, oziroma, a bi ti rekla, da je to nekaj, kar je pripomoček, ki nadgradi zadevo? Ne govorim, če si sam, če si v vezi, mislim, če si skupaj. Ker se mi zdi, da ful punc veliko posega že potem, pa pol sploh unata mal. Sploh ne štekajo, da je point z nekom biti v tem, da pač druge stvari so. Ne stisne, igračka te ne stisne, pa ti ne da lupčka na konc. No. Me se zdi, da se večina žensk tega čist zaveda. Okay. Ne vem, nisem še... Sej slišiš, kdaj kaj rečejo, ampak jaz to dojemam bolj tako v forici, pač, da kao, kdo rabi ti, pa če imaš to. Ja, ampak tako realno, pač to se pač... Vse je ful fajn, ampak se ne primerja pač s tem, da si z nekom, z nekim človekom, ki se te lahko dotakne, ki te lahko objame, ki ti da lahka ljubčka. Pač jaz mislim, da to ni sploh konkurenca, jaz tega sploh ne bi smel tega dojemati kot konkurenco, ampak kot neki čist druzga. Pač to je čist ena druga razsežnost, ki jo lahko uporabljaš sam, lahko jo uporabljaš s partnerjem in sam neki še doda. Pač to je moje mnenje. Pač jaz mislim, da je itak vse v tem, kako ti svoje misli obrneš in kako pač ti stvari dojemaš in če se ti odločiš, da je pač to samo nek dodatek in da ni konkurenca, ni konkurenca. In to s partnerjem lahko skomuniciraš in to lahko pol partner na tebe uporablja. Pač, kako je to fucking dober? Tam te objema in ljubčka in te s tem, pač kaj češ boljšega, igračka in partner. In mislim,
Jaz rada vse te stvari kombiniram in pač včasih pač mi je vse za to igračko, pač jaz sam hočem, da me ti, včasih hočem oboje, včasih sam to, pač dajmo malo kombinirati, dajmo se imeti fajn, pač jaz ne vem, a veš pa si jih srata dolgočasen po 10 letih, pa folk ne ve več, kaj ne sam sabo. Pač dej, vključ malo tega zraven, pa je takoj malo drugače, veš, sploh ne rabiš nobenih drugih ljudi vključevati, imaš elektronko in imaš toke na izbire in zakaj pač ne bi tega raziskoval? Drugač boš Barbi ponesel. Ja, Okej, mahala s temi braterjem, da je bo blizu. Da ima gledala. Ej, daj pokaži, kaj imaš. A bomo nekaj luštkan ga najprej. Ja, luštkan ga, dajmo. Preseneti nas. Daj nas preseneti. Tak, kje je zdaj? Aha. Spodala ga krvok. Oh my god! Jaz sem že mislila, a ona igračka za otroke, za banjo, a veš? Ja, kurbe, kurbe. Okej, odkaj bo, če ne. Bom. Kaj imamo to, Lucija? To so pa unicorni. Oh my god. To je v bistvu... Obržgem. Najbolj luštna igračka ever. Mislim, meni je ful všeč, ker so te novodobne igračke vse bolj inovativne, kar se izgleda tiče. Pač niso več to. Ne, niso več to. Ampak... Te tolari, tolara rapa. Wow! Wow! Znači, pejca malo. Drugaj so pa to stimulatori klitorisa. Aha, okej. Kaj so to? Stimulator klitorisa je to. Okej. Zdaj pa, jaz imam eno sodelovko. Ona je rekla, da ona tega ne bi, ker bi jo motel, ker je pač to žival. Meni je pa tako lih cute, pač jaz ne razmišljam, da je to neka žival tam dol. Ja, to čisto, vse ga ne vidiš, se pač to nastaviš. Let's do it. Pa cute je, pač tudi. Ja. To je ena. Čakaj, ti bom dala, zdaj druga. Ful dobar. Wow. Ali vas sem nekaj pogledali? Ne, to je res. To pač nerealno. Če model kratke hlače, bo to vek gleda starina. Drugač, glih včeraj sem bila z eno kolegico na pijači. In je tip poslov, Lucija, meni se noče to ugasim. Je bil daljši od tega, pa se ne zajebavam. In je bil video, pač in je... In daljši je bil. Ni bil tok debel, ali pa, ampak je bil tok dolg, da bruh. Se upravičujem, ampak ne, pač predolg, ne možeš, kaj boš takim s to kvetom. Ja, pač ne, kaj želodec pride. A kdo da je? Težok je. Stari, to je skor kamurilsko urodje. Ne, res. Ja, si postavljala, da ga s tem ubiješ. Nisem drugačko bolj za analne igre ponovno. Kar se mogoče ne bi mislil na prvi pogled, ampak v anus lahko ful več spraveš kot v nožnico. Anus je tako luknja. A ni ful... Polosko. Wow. Se razšir. Prav obstaja en izraz, anal training, ki ga delajo razne porno zvezde, ki se ukvarjajo bolj s temi analnimi stvarmi, ki res delajo te ekstremne, ki res velike stvari noter dajo in to moraš natrenirati mišico. To ni tako. Pač veliko ljudi vidi kakšne take stvari in so tako, kako pa? Pač se ne greš v fitness, pa greš takoj deadliftat 200 kil, a ne? Pač moraš počase natrenirati in isto je z analnimi pač zadevami, moraš se natrenirati. Najprej začneš z enim prstom, pa z dvema prstoma, pa z analnimi čepki, pa z manjšimi dildi, potem greš lahko na kaj več. Sorry, eno vprašanje sem jaz zdaj porodil. Se pravi, dejansko ti lahko natreniraš, predtem greš roditi? Tudi mišice. Tam. Ja, ker čez rit pride otrok. Kaj ima to veze? Ja, ne, ampak pomislila sem, če lahko tudi mišice natreniraš. Ne, kaj, če ka boš to rodit, bo to bo... To je 200 kil na enkrat. Izvanserijska izkušnja, ki ne moraš pripraviti se na njo. Ja. A ne, vesna. Zakaj ti o rojstvu, če se le koničke imaš na mizi? Ja, lah, Lucija, ja, da si me trnopala, čist. What the fuck, kaj? Ona vidi te igračke, pa mislim na otroke. Jaz le gledam, kaj bom kupila, si ti pa v tem, kako to pa sem videla. Tole like je that. Pa tudi ena od teh novih igrač, ki so tako cute. Jaz sem se vedno želela imeti, ker sem bila mehna v projektor za zvezde. In pač, to je za vse tiste, ki imamo še tega otroka v sebi in s temi neuresničenimi željami. Zdaj se bo tole prižgalo. Evo ga, navši to pokazala. Bom pokazala. Kaj je ta del, je za kaj? Tole je za na klitoris. Tukaj gor gre ščegi, pač to gor, in potem s temi zračnimi pulzi pač stimulira tako. Ampak fora od teh igračk je, da stimulirajo celo strukturo klitorisa, to se pravi ne samo te bunkice, ki vidimo navzven, ampak vse, kar je še noter skrito, ker pač to je samo vrh ledene gore, večina klitorisa je pa not v telesu in so taki zračni pulzi, ki prodrejo noter v telo, v tkivo in stimulirajo vse in je neverjetno. To sem slišala od Frendi, zdaj je ful dober. Je, jo, to... To je, to so ful popa. To bi mogel vsaka ženska bi mogla to enkrat spodati. Ja. Ej, crknulo je. Vidi še enkrat pripravljati. Dej, kaj si zdaj naredila? Mislim, pač pora v tem, da se požge tle na tač in moraš malo držati. In Okej. Dej, pogledaj, če se vidi veliki voz.
ne drugač. Ja, zamud, ja. Drgač, če te ne more on pripela do zvest. Dobesedno, ja. Lahko igračka. Svet užitka. Ne, pa drugač, meni je ful, veš kaj, meni ful všeč, recimo pri tem, ful mi je všečka, ful, pač, sej, verjamem, da to povzroča v čem. Ne, pa ne, pa ne, ne, igra, pa ne igračka, ampak tako. Jaz bi mislila, da je powerbank. Pa moja mami bi recimo dala to kot okras, ker je to že naredila z enim viola dildo tam, kad sem bila mlajša. Ampak to pa definitivno ne znam. Mislim, ful je lepo. Ja, ful je lepo darilo. Ja, ampak kakšen parfum. Tako. Parfumček. Čistko. Mm. Ja, dejansko zgleda kot parfum, tako gledaš. Ja. Niti weird to vzeti sabo, ne vem, na potovanje. Ne, pa, spoh ne. O, ja, kaj pa imate to gospa? Ne vem, če veste, ampak v določene države ne smeš imeti seks igrač. A res? Ja, naprimer, na Maldivih so seks igračke prepovedane, pa na Tajskem, pa tako naprej. In ona, beba, je tole sabo vzela zdaj. Tako da to gre čez. Tudi, to tudi v države spraviš, kjer so seks igračke prepovedane, ker je tako diskretno in obene poštike, zakaj se gre. Okay. Tako da ona ima to zdaj na Maldivih. Lučka za branje, za naposlo. ampak drugače, no, kjer ogane, kam gre to v resnici? Not. Ja, kam? Kjer del, kjer del. Na obeca, to... ne vem, jaz bi rekla, da ta. Dobro, no, tam gre pa na ščegi, ne? Ja. Okva. Ja. In to se v bistvu, ta oblika je perfektna, da direkt na ga točko zadane. In najboljša stvar pri tej igrači, da se poveže z aplikacijo in prek te aplikacije igračko lahko upravlja tvoj partner, tudi če je na drugem koncu sveta. Wow. Wow. In potem imaš lahko... Guys, hint! No lovers! To je za službo, veš? Drugač, pa ti delaš v službi, ja, stara. Ja, ka ti pa ima v službi. Ja, loka. V službo in pa priješ domov, cena napaljena. Ali pa greš, ne vem, na sprehod, pa si daš to noter, pa on prek telefona to upravlja, ali pa greš na večerjo, fancy šmensi. Ali pa greš s frendico na sprehod, on pa upravlja, da prideš že redi domov. Podobno, drugače. Na, Larči, malo pogledaj tega kitka. Tako da, tole je ful taka lušna zadeva. Zdaj pa še nekaj za moške, dajmo pogledati. Tole je za moški orgazem. Prek aplikacije na telefonu. Prek aplikacije. ne vem, kako veste o tem, da se prostata imenuje tudi moškega točka. O, vemo, vemo. Tudi Uroš ve, to je naš producent, ki je bil zanj člen z nami na vdaji. No, evo, to, sem videla, da ste imeli že o analnem seksu in tem že kar nekaj debat. To je igračka, ki jo da moški noter, imam še dildo za lažjo demonstracijo. To se pravi, to se potem nasloni na prostato in jo stimulira. Tale del gre na presredek, ampak a ne prostata je tukaj gor nad presredkom, tako da se te vibracije tudi malo gor prenesejo, tako da še od tukaj presredek, prek presredka se stimulira prostata in v bistvu je, ole, koliko ima tale las. Lečigavi so to. Kaj pa je delal? in potem pač, da si lažje predstavljamo, kako to potem pride, a ne, to je potem še obroček za penis. Obročki za penis pomagajo moškim, da imajo trše erekcije, ki trajajo dalj časa, tako da s tem lahko tudi seksaš, to se pravi, to imaš noter, tako da ti pride noter v rit, ne, v prost, na prostato, ja. Tole je okrog penisa, tle reče z moda in potem moški je doživilo tok intenzivne orgazme, da pač sploh nočejo pol več brez tega seksa. Ok, jaz imam eno vprašanje, Kaja Barbie. Kaj bi rekel tvoj tip, kaj bi rekel vajen tip, če bi to prinesla domov? vem. Po mojem bi bil šokiran. Ja, ne vem, režo bi se, no, ne vem. Po mojem tudi. Ja. Kako bi se šele režal, ko bi mu enkrat noter to? Koliko pa je dejansko, pač koliko se to prodaja? Koliko moški dejansko Drugač, to? Vse bolj. To je, ful bolj so moški ratal, kako bi temu rekla, radovedni, kar se tiče njihovega užitka. In vse več raziskujejo tudi pač analne igre. Da to, a ja, pa še tole se potem... Moje. Prek daljinca upravlja, ne, da ti ni treba lepo s gumbov stikati, ampak pa sad takole lepo vse narediš, tako da je ful praktično. To pa je kar tehnološko dovršeno. Ja, ne, pač, te stvari so res tehnološko dovršene. Ja, še obratno. Ok, kaj imamo še neke palčke smo dobili? Jaz imam tukaj tri, to so liquid vibrators, to se pravi likvidni vibratori. In to je v bistvu vibracije v obliki gela. Jaz se bom to dala zdaj na palčko, to si pa namažeš na ustance in počakaj še ne dve minutke, da začne delovati in pa ti dobesedno vibrira. Pač, kaj da bi imel vibrator gor na ustance. A to namažeš pol tam? Tako, bravo, bravo, lejo, lejo.
Ti bi lahko delala pri svetu žitka brez problema. Ja. Lahko, če mi ne bojo dvigali plače, tudi bom, a ne? Bom dala jaz to gor, pa bom potem povedala, kako, ja, kako se to lahko uporabljaš. To se pravi, kjera bi jagodo, kjera bi vodka energy, kjera bi pa ganjo. Ej, kaj je druga? Ganjo! Ja, pa pa je fora, da imajo različne a so okusi? Ja. Ampak zakaj, če gre tja? Zaradi tega, ker ližeš pol to, namažeš partnerjem in pa ti... Aha, okay. Tako, ok, razumem. Kaj si meni dala? Ganjo. Ne bom jaz ganjo. No, jaz bom ganjo, daj. Meni da je vodko, meni da je nek alkohol ali pa jagodo. No. Okay. In to zdaj sam namažem kar labelo, fora, ali kaj? Ja, okay. Sam namažem. Barbi ne sme, kaj gre k zdravniku. Ja, jaz sem valčkov. Bo to celo napaljeno. Ja. Okay. A ti dam jagodo? Kaj si meni dala? Gin tonik ali nekaj? Ne, vodko energy. Tega namažem. Pač krvne debel lahko, okay. Da bo bolj delovalo. A to ima neke stvari noter, da ti... Kaj, to je spet to je nek pomočnik, stimulacija, ja. Ja. Da je malo drugač. Da, a ne, da ni vedno isto, pa že ni vedno isti. Kaj, kaj čutiš? Kaj čutiš? Jezik čutim ful. Traje kakšno minutko, dve, da začne delovati in potem deluje, ne vem, ne. Odvisno, koliko se spet daš, ampak tako. Jaz bi rekla, da to deluje meni vse bolj na žlamnih in da moramo končati, ker jaz počasi ne morem več govoriti. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Imamo pa tudi za vas eno nagradno igro, bomo imeli pa še nekaj tako, da nas poleg podcasta dejte na še na... socialnih omrežjih. Ja. Ta bo povedala. Kaj bi ti rada, da mir? Boš zdaj videla, kaj boš dobila na rad od mene. Adio. Adio. Ciao. Instagram, ciao. Ciao, ciao. Tisti dnevi v mesecu.